Z mojimi znamkami odkrivamo najbolj slikovite in slovite kraje regije. mHolidays vas z mojimi znamkami popelje na potovanja od Jadrana do Balkana. Ob nakupu vsaj enega izdelka mojih znamk iz regije dobite na računu kupon s kodo. Sodelujte v SMS nagradni igri in osvojite eno od 10 nagrad v vrednosti kar 1000 €. Moj najboljši Mercator. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Si želite učinkovit in sodoben sistem proizvodnje energije z znatnimi prihranki pri stroških za elektriko? Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Z lastnim virom energije boste ustvarili takojšnje prihranke pri stroških elektrike. Investicija v sončno elektrarno se vam bo povrnila v 8 do 10 letih. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samooskrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. Lep pozdrav, spoštovani in spoštovane, vodaj sreda v sredo. Kje začeti? Morda bom začel s tem, da bom svojemu sogovorniku najprej izrekel vse dobro ob njegovem rojstnem dnevu. Namreč moj sogovornik je v narekovaju seveda novopečeni poslanec državnega zbora iz vrst Slovenske demokratske stranke, magister Dejan Kaloh. Lep pozdrav. Lep pozdrav, pa seveda vse dobro ob rojstnem dnevu. Hvala lepa. Če smo z novim mandatom iz poslanskih klopi izgubili nekatere poslance iz vrst Slovenske demokratske stranke, ki so znali jasno in glasno definirati svoje stališče, argumente. Se mi zdi, da je z prihodom Dejana Kaloha, kot bom rekel narekovajo, prvega mariborskega poslanca iz vrst Slovenske demokratske stranke, prišla v parlament oseba, ki zna zopet jasno, glasno definirati in pokazati s prstom. Ja, spoštovani novinar, hvala lepa za ta uvod in za lepe želje. Spet smo leto dni starejši, upam, da tudi modrejši. Zdaj, ko ste omenjali, bi rekel ta res dejansko prvi uspeh Slovenske demokratske stranke v Mariboru, dejansko v tem 7. volilnem okraju, 7. volilne enote še ni imela poslanca. Tako da tu na tem mestu bi se rekel še enkrat več, glede na to, da sem zdaj že pol leta novopečeni poslanec zahvalil vse ekipi, ki me spremljala, dejansko žrtvovala svoj dragoceni čas za ta, bi rekel, res sijajen uspeh. Predvsem vodi kampanjo gospodu Jožetu Šabedro ter drugim v tej ekipi, tako da te smislene, to je velika dodana vrednost, da ima Štajerska glasnega poslanca, ki zna artikulirati svoja stališča. Zdaj, kot zanimivost, naj povem uvodoma,
da moj dober prijatelj, zdaj že bivši poslanec Vinko Gorenak, v bistvu njega v kraju je vedno nekako tekmoval z mojim. Je pa res, da dr. Gorenak se tokrat ni odločil več za kandidaturo in nekako resnici na ljubo je tudi bilo malo sreče v tem kontekstu, da je potem moj okraj, seveda podarjam še enkrat z dobrim delom, nekako preskočil okraj dr. Gorenaka, ker je pač nekdo drug kandidiral, tako da ja, zdaj... kot sem govoril skos, ne, proaktivnost, ne, pa želja dejansko po spreminjenju te naše ljube Slovenije na bolje, kako pa tudi sveda okraj, iz katerega prihajam, kajti ne na vse zadnje te volijo ljudje, ki si dejansko sem trkal na domove, ki sem dejansko predstavil program, tako da imajo mojo podporo ves mandat, koliko bo pač trajal. Dejan Kaloh, v parlament niste prišli, čeprav ste sveži poslanec, niste prišli pa brez kilometrine, ker konec koncev prej ste menili Vinka Gorenaka, bili ste v času njegovega ministrovanja v njegovem kabinetu, poleg tega ste bili strokovni sodelavec in poslanske skupine SDS-a v parlamentu, plus tega celo, kolikor vem, ste aktivno pomagali dr. Anžetu Logarju pri preiskovalki tiste znane bančne luknje. Torej, po domače rečeno, štofa za to, da bo Dejan Kaloh nastopal za govornico, ne manjka. Ja, res je, jaz sem, ne, tako sem rekel, za dr. Gorenaka, tudi zdaj že dr. Logarja, dejansko pravim, da gre res za kapacitete, če v navednicah rečem, strašne, bi rekel, poznavalce, politike, tem, ki jih obravnavajo, tako da to sem res imel srečo, da sem delal z najboljšimi, tako da zdaj jaz se trudim iti po teh stopinjah, da res si, bi rekel, v ponos prvo slovenski narodi, pol pa v končno narodu, pa v končni fazi svoj matični stranki, ker vseeno se, vsaj mi, Slovenska demokratska stranka, pravimo, da kvaliteta poslanskega dela je prvo, da tu, ne, kot vidimo včasih na levi strani, hiša demokracije ni za, ali ni za afne guncat, dela se res ne. Najprej seveda, če se matično delo na telesa odbore, naj povem, da tudi veliko zaupanje nek način je prišlo, da so me v odboru za pravo sodje predlagali za podpredsednika, se pravi, da nekak vidijo, da na tem področju sem že v preteklosti dobro delal tudi v tej komisiji, ko ste omenjali pri dr. Logarju, ker je tudi dansko pol bila slo glasno tisto poročilo sprejeto. Tako da, kaj se pa tiče samega, ja, tudi tega javnega nastopanja je tisto toti v prvi vrsti seveda mora biti v veselje, ampak jaz vedno pravim, razprava mora biti argumentirana, ne nekih pavšalnih ocen dajati, kot vidimo včasih pri naših političnih konkurentih, bom rekel, oni nam sicer kličejo žalostno nasprotnega, v smislu so res naši konkurenti, ampak tukaj tudi dosti krat pride do tega, kaj delajo v javnosti pa sicer, kot pa je dejansko temu tako. Tako da sem res aktiven v tem smislu, da ko so teme, ki jih dobro poznam, od pravosodja, kulture, zdravstva, notranjih zadev, da za konstruktivnimi razpravami dejansko poskušam res dobro osvetliti isto problematiko in v končni fazi, da potem vladajoči, čez to našo osnovno zakonodajno delo, vseeno tudi z naše strani opozicijske najde kako dobro rešitev, ki pol mora biti implementirajo potem v zakone, ki jih pač vlada nekako dolžna sprejemati. Tako da tukaj res bom dal v tem mandatu res vse od sebe. No. Greva na prvo žogo in sicer Slovenci smo zelo mlačno, kar me seveda čudi, ne, ker sem mislil, da nas je več nekje, ker bi nas moralo biti več, sprejeli dejstvo, da je Slovenija podpisala Marakeški sporazum. Posod drugod po Evropi, kjer so to vlade storile, se seveda bil priča protestom, javnim shodom in tako dalje. V Sloveniji pravzaprav skoraj se ni zgodilo nič. Tudi v parlamentu ta oblastna koalicija se preprosto norčuje iz pobude Slovenske demokratske stranke in Nove Slovenije, kar se tiče zahteve po sklicu referenduma o tem globalnem sporazumu. Kaj torej storiti? Ja, tukaj samo mala korektura. V bistvu je bila Slovenska demokratska stranka in Slovenska nacionalna stranka. Tukaj pri tej pobudi za sklic posvetovalnega referenduma, zdaj, ko ugotavljate, seveda je žalostno, da so tudi druge politične stranke toliko kratko vidne, da ne vidijo v globalnem merilu, kaj se dejansko dogaja. Zdaj, globalni sporazum, ki je bil sprejet potem
najprej za aklamacijo v Marakešu, kasneje pa v Generalni skupščini Združenih narodov. Seveda, kdo ga je šel brat, jasno vidi to, na kar mi več čas opozarjamo, da se dejansko izunečujejo ilegalne in legalne migracije. In žalostno je to, da je vlada Marjana Šarca dejansko povsem prezrla voljo ljudstva po take odločitvi in hkrati prezrla, oziroma to že na meji zakonitosti, da ni upoštevala zakono o zunanjih zadevah, ki jasno napotuje vlado, da v primerih, ko gre za res pomembne, jaz celo temu pravim, usodne zadeve, ki se tičejo vsega slovenskega naroda, da se najprej naj opravi razprava na matičnem delovnem telesu, se pravi na OZP, odboru za zunanjo politiko, ki ga vodi, mislim, da zelo mestoma pristransko gospod Nemec iz vrst socialnih demokratov, kar je jasno, oni rabijo verjetno v naslednjih letih tudi kakšne nove voljivce. In v tej smeri je tudi šla razprava v državnem zboru, v bistvu smo mi bili, bi rekel, nekak edini na teh okopih branikov demokracije. Jaz sem celo tako besedno zvezo, sem je dobro, da referendum je tisti zadnji branik demokracije v neki državi in tukaj, če je tu poteptana volja ljudstva res z vladajočo kliko, ni nekaj vredo, zlasti, če gre res, kot pravim, za usodne teme, ker ta dotok oziroma prihod prišle kot dansko nejenja. Po uradnih statistikah več kot 9000 v lanskem letu teh dejansko prestreženih, se pravi, koliko je pa tistih migrantov, ki pa jih dobe ne registrira, ki pa tak prosto prehajajo mejo in tukaj na malo Slovenijo je to seveda, zunanji minister Cerar pravi, to niso množične migracije. Pa lepo vas prosim, v primerjavi z letom 2015, ko jih je šlo 530 000, ni to tako množično, niso bile ekstremno množično, še vedno pa je to množično, ker sej, mislim, ljudje ne poznajo slovenskih krajev, 9000 je populacija, ali Postojne, ali Vrhnike, ali Logatca, se pravi, vsake od teh treh krajev ima okrog 9000 prebivalcev, se pravi, si pa vi predstavljate, da bi ena Postojna, tako si vizualizirate, bi bilo 9000 teh ljudi tam, to bi grozljivo bi bilo za pogledat, kaj še le, da bi jih pol se absorbiralo v neko življenje, da bi se oni prilagodili našim navadam po kulturi, pa glejte, naši poslanci, predvsem iz levega pola, seveda živijo v nekem svojem balonu, ne vidijo, kaj se zunaj dogaja, v smislu te neasimilacije in dejanske getoizacije, na kar tudi moj spoštovani kolega Grims opozarja. Jaz sem svetoval 8. 9. aprila državni zbor organizira ekskurzijo v Evropskem parlamentu. Sem rekel, kolegi iz leve hemisfere, dajte si iti pogledat Molenbeek. Molenbeek, ta zelo glasna islamska četrt, je od samega centra Bruslja oddaljen na 2 km zračne linije. Jaz sem si pred 2 letoma šel ta Molenbeek pogledat, pa nisem neki strahopetec, ampak ko sem nisi 2 uri hodil, po tiste Molenbeeku sem se, če ne druge, vsaj nelagodno počutil. Pol sem si šel malo statistike gledat, ne samo te zloglasne no-go zone, ko ne gre niti policija. 80% populacije je že v določenih predeljih Molenbeeka totalno muslimanskega, zaviti so od glave do peta in to koda si na drugem planetu. In zdaj jaz govorim tem levičarjem, dajte si to preslikavo Molenbeeka narediti v vaš lastni kraj, pa mi dajte pol povedati, bi se vi lagodno, normalno počutili, verjetno ne. Prav to, ko ste rekli, namreč tudi, če greš v grad, konec koncev, je ta geto, v katerem je arabski živel, se prav to vidi. Ampak zanimivo, naše sosede, Italija, Avstrija, Mađarska, pa še katera država, so jasno in glasno rekle ne globalnemu sporazumu. Tako. A naša oblast tega enostavno ne dojema? Ja, glejte, že sam pojem globalni sporazum ne podrazumeva, da dejansko gre za res širok nabor držav pomembnih tudi, ampak tu Amerike ni. To ni cele višegradske skupine. Kot pravite, vzdržala se Avstrija, Italija. Zdaj mi pošljamo tam državnega sekretarja Čurina ploskat, res žalostno, mimobežno, sem dosti tudi v Gracu, kot Mariborčan jasno, tudi ne samo ta del, tudi sam park v Gracu je zadnje čase zelo, kako bi rekel, na slabem glasu, ker se ti migranti tam zbirajo, kričijo za ženskami, hvala Bogu, da zdaj še ni do najbolj kakšnih grozvitejših zadev prišlo, ampak gledajte, če vice kancler Strache javno na omrežjih objavi podatek, da samo v prvih 3 tednih 2019. leta so bile 4 ženske umorjene z migrantskim ozadjem, mislim, in to se dogaja dejansko tako rekoč čez mejo, pa da jim tu njena potem klikerje nekako bolj začnejo delati v teh glavah, pa da ne pomislijo na svoje otroke. Sej, mora biti danes še lahko nekako normalno greš v Mariborski park,
čeprav tudi Eritrejci so se že v Mariboru z noži zbadali ne? In so enega spravili smrtno nevarno, sicer res da med sabo, drugič bo pa to slovenski državljan, tako da če jim ob teh pokazateljih vseh ne pada v glavo, da dejansko ne, je res ogrožena naša civilizacija in kultura v temelju, jim res skoraj ni pomoči, tako da tukaj, jaz pravim, tudi verjamem, da tako kolegi mislijo v poslanske skupini, tukaj ne smemo se v tem smislu predati, če bo potrebno še zahtevati referenduma, še kakšne druge akcije, ker dejansko je naša civilizacija v Evropi z tem tokom iz Bližnjega vzhoda in z podsaharske Afrike dejansko ogrožena. In na koncu te teme, kako slovenskemu volilnemu telesu, oziroma sploh Slovencem, odpreti oči in možgane? Ja, sej, ja. Zdaj, če jim niso dovolj ti pretresljivi posnetki, ne? Jaz sem bil ravno v januarju, sem bil v Štrasburu, na enem zasedanju na Sredozemske unije in sem se šel tane srečni trg pogledati, kjer je 5 ljudi umrlo pod streli tistega islamskega skrajneža, da ne govorim o grozovitih posnetkih, teh dveh nesrečnih deklet v Maroškem atlasu, z obveščanjem dejansko, bi rekel... Nekaj problem je dominantni mediji, o tem ne poročajo. Ne poročajo, na mainstream mediji tukaj, ne, ampak to pa je že tudi, že tukaj pa vidimo že vpliv tega globalnega sporazuma, ker pa v posamezni člen že govori, da more pač poročanje o tem biti prizanesljivo v nekem... pri zanesljivem duhu, da to so vse neobogi obežniki, ki bežijo pred vojnami in tako dalje, ampak tisti, ki res peščica, odsema, so se že vojne v bistvu končale, ne? Tako to gre res za ekonomske migrante, ki pa totalno iz drugega okolja hodijo in ne se še enkrat sposodim pri spodobo magistra Grimsa, če uvažaš Afriko oziroma tretji svet, tudi sam postaneš Afriko oziroma tretji svet in še ena moja, taka bi rekel, miselna, retorična figura, da jaz pravim, vsi smo ljudje, to je res, ampak tudi v globalnem sporazumu pravijo, ja, te prihodi migrantov bojo plajali ekonomijo, ampak gledajte, zdaj pletilci košar, vodilci kamel. In to rabimo vredno Slovenije, vodilce kamel. Ja. Če smo zdaj malo... Sarkastična, ne? Sarkastična, je, čeprav tudi tista krilatica, da ne, ni tak več dale čas, da bojo kamele pile vodo iz rena, čeprav se vsi tega verjetno tu v Evropi centralni ne želimo, ne, ti v smislu socialnega kapitala, ne, so nula, ne, kakorkoli gledamo, so nula in zato mi teh ljudi dejansko ne rabimo, po drugi strani bogate arabske države pa so jim dejansko, ne, mejo hermetično zaprle. Torej, bojazen, da boš prišel v narekovaju Hannibal čez Alpe je. Je, seveda je. Dejan Kaloh, med drugim ste v odboru za pravosodje. Ta odbor za pravosodje ima zdaj v teh zadnjih mesecih kar nekaj zanimivih, bom rekel, udarnih in pa seveda zame čudnih zadev in sicer, kako lahko nekdo postane podpredsednik Vrhovnega sodišča, ko ima za sabo tako potovalko, v kateri je marsikaj polemičnega, vprašljivega, konec konca tudi, kar se tiče človekovih pravic, dvomljivega in tako dalje. Govorimo zdaj o... Konkretno o gospodu Đorđeviću. Ja, mi o drago Đorđeviću, ki je bil zdaj, ne, jaz pravim, nažalost, potrjen v državnem zboru, kot podpredsednik Vrhovnega sodišča, tako ste sami rekli, ima kup enih, ne, blago rečeno, nepravilnosti, tudi osebnih karakteristik, vse vsi poznamo tisti škandal z aktualnim poslancem, zdaj z Zmagom Jelinčičem, ko je tam dejansko tudi z nekimi grožnjami grozil, ko so se sicer otroci, ne, med sabo nekaj sprčkali in tam seveda tisti njegov ravnanje iz neke pozicije avtoritete, ne, ti še boš videl dosti, jaz mislim, kažejo neko sliko sicerčnega stanja v slovenskem pravosodju, pa tudi zelo zakonsko sporno njegova zamrznitev, ne, sodniške funkcije, ne, ko je v Makedoniji pri enem podjetju svetoval, ni sploh bilo v skladu z zakonom o sodniški službi, ampak vse veste, slovensko sodstvo še bo verjetno res rabilo vsaj eno generacijo, ne, na to tudi spoštovanje ustavni sodnik, dvojni doktor Klemen Jaklič opozarja, da je stanje še res v sodstvo zatečeno, ne, so še te pritikline z prejšnjega sistema in to vse tavče na plano, ne, pa da ne govorima zdaj v tem obdobju s kakimi resnimi zadevami se ukvarja, ne, naš matični odbor
ko bi nekako po defaultu te stvari mogle, ne vem, se zdaj vsi čudijo, kako sta ena, dva zapornika prerežala rešetke, ne, od podržaja do Katičeve, ne, pravosodne ministrice, ampak vsej kriminalci, ko bežijo, bo najprej rešetke prežagal, zdaj so se pa ukvarjali, kakšen je bil material, ampak vsej načrti varovanja bi mogli biti prej v tej smeri že zagotovljeni, da bi take res anomalije nekako presekali, ne. Občutek imam, ne, da v tej družbi, ki se je pravi Slovenija, preprosto ne funkcionira pravilo objektivne odgovornosti. Ja, in ko se je Koper zgodil, bi moral ta direktor podržaj odstopiti v trenutku. Seveda. Včeraj vidim na spletnih omrežjih v mariborskih zaporih zaporniki slikajo zaprti oddelek in objavljajo slike na spletnih medijih. Kako je to mogoče? Jaz sem že v bistvu sam na to opozarjal, sej, to so res take ekscesi, ko se ne smejo dogajati. Ne samo to, na zaprtim oddelkih, ne vem, na dobu, ne, se pojavljajo modemi, se pravi, tam so kriminalci omreženi, ne, se pravi, lahko si pomoč od zunaj, ne, zagotovijo, improvizirana orožja se pojavljajo. Kaj še pa najbolj škandalozno, da pred časom se je celo ministrstvo za pravosodje odločilo v povezavi z direktorjem Republiške agencije za izvrševanje kazenskih sankcij z gospodom Podržajem, da se več ne vršijo sistematično pregledi zapornikov, ki se vračajo iz prostih obiskov. Se pravi, teoretično si lahko potem vse noter. Ne? V delu, ki se tiče ženskega zapora na Igu, se strinjam, ker ženski spol vseeno ima, bi rekel, nekaj tu specifike, pa morajo mogoče v tem, da ni sotrka za človekovimi pravicami. Pri moških, ki pa so bolj najzlasti ti obsojenci za hujše delikte, krvne delikte, pa seveda dajte jih pogledati. Mislim, vse zapor se to nija neki počitniški tabor in tudi ta dva, ko sta pobegnila, ne, sta bila toliko, bi rekel, huda kriminalca, da se že v tujih državah govorilo, da sta bila med tistimi osumljenci umora v Banji Luki, na srečo temu ni bilo tako, ne, ampak vseeno kriminalec na begu je nepredvidljiv, ne, se lahko mar se kaj zgodi, tako da in mislim, da bo tudi v februarju na odboru za pravosodje ravno to debata, ne, od sodnega sveta do imenovanja sodnikov, do pobega iz zaporov, en nabor teh res problematik, ki se v končni fazi tiče vsakega izmed nas, ne. Ne samo podržaj, tudi ministrica Katičeva, ki je resorno odgovorna tako, za to področje, bi morala vsaj če ima obraz, ja, ponuditi odstop. Tako, ali pa najmanj pozvati podržaja, ne, ker seveda agencija spada pod njen resor in tukaj, da se na nek način podržaje ščiti za odstopa, sicer direktor Koperskega zapora, ki je sicer bil tak tik pred penzijo, ne, tako da tu Katičeva... Se pravi, s čistim obrazom je šel v penzion. Tako, ja, če tako rečemo temu, ne, ampak vseeno, ona retorično vidim, da je dovolj spretna, tudi če je malo vsebine manjka, vseeno je blažja ministrica, obrambna ministrica tu zna ona, rekel, tako lepo zembalirati v neke take stavke, ki so sicer všečni, pa kaže neki trud njen, ampak v praksi, ne, pa je še vedno dalje razpad sistema in da vam povem eno zanimivo anekdoto, ki je resnična. Katičeva govori, ja, je tisto sporočilo, ki je bilo pred novim letom, kako bomo mi selektivno izvrševali sodbe sodišča za človekove pravice, ne, če nam bo, če nam ne bo tisto zadeva o propluso, ne, ne, to se samo mi tu v Sloveniji menimo. Zdaj, ko sem bil v Štrasburu gor, so mi rekli, spoštovani poslanec, pa ne moremo operirati z imeni, so rekli, naši Slovenci, ki pač dela na nekih določenih misijah gor v Bruslju, so rekli, velike, pa v Štrasburu smo imeli velike probleme, smo imeli tujim, ne, partnerim, se pravim politikom, objasnjevati, kako je to možno, da mi, ne, da pride eno tako sporočilo iz Vrhovnega sodišča, da bo oni selektivno, ne, tako da tu se pravi, oni so v nekem svojem milnem mehurju, ampak od zune pa gledajo, kaj mi delamo v tej ljubi Slovenije, ne. Še nekaj je vezano na ta resor, ne. Tisti sodniki, ki so z svojimi sklepi, s svojimi razsodbami kršili človekove pravice, so nagrajeni v narekovaju, seveda. Nagrajeni so seveda z dvigom na hierarhični lestvici, iz, ne vem, bom rekel, okrajnega v okrožnega ali iz okrožnega v svetnika ali svetnika v vrhovnega in tako dalje. Primer Janeza Žirovnika. Ta je v nebo pijoč in da bolj ne more biti. Ja. Mislim, še ena izmed vrsta anomalij, ne, vsi poznamo ta nesrečni primer z bivšim županom Francem Kanglerjem, potem se še veda se pojavlja, ne, na zaključnih zabavah aktualnega župana, dobi sicer res da etični pomin, ampak karavana gre dalje, ampak tu, glejte, jaz mislim vseeno, da more pol tudi
sodni svet kot isto telo, ki ga sestavlja 11 članov poskrbeti, da se bo še bolj profesionaliziral, da ne bo šlo dejansko za nekaj, ne, ker sodni svet je tisti, ki kadrira, ne, ki kadrira tudi, kot pravite, v tem hierarhičnem predanju in tisti, ki so očitno kršili človekove pravice ali slabo delali, ne, da potem niso še nagrajevani, ampak jaz pravim, Slovenija je toliko incestno mala, vsi nekega poznamo, ampak gledajte, dajte vsaj v teh treh samostojni vejah oblasti, sodna, državnozborska in vladna, dajte pa imeti tu vseeno neke etične, ne, standardne, ne, ki, ker to ljudstvo vidi in zakaj je potem katastrofalno nizko zaupanje ljudstva v sodstvo, če pa vidi, kako se kadruje, kako se krivične sodbe pišejo in res, ljudstvo slovensko je res v tem pogledu res trpežno, da že res, če se po domače izrazim, da res komu ni dekla že tak dvignilo, da bi res, ne vem, se vlego, pa bom rekel, pa gledalno stravko pred kakim sodiščem, ne, da res nas to nekak, res mora se nekaj strašnega zgoditi, da potem nekak se Slovenci postavimo zase. No. Menda se pripravlja sprememba na področju zakonodaje vezana na sodni svet. Ja, zdaj, jaz sem zadnjič gospod Barbaro Nerad, predsednica aktualno, sem zelo dobro poslušal te spremembe, sveda bi bile nujne. Zlasti Slovenska demokratska stranka nekak zelo opozarja na ta trajni sodniški mandat. Ker gledajte, če dobiš ti kakega mladega sodnika, ki ni izkušen, nima kilometrine, nima neke pravne širine, kaj šele neke svetovljanske, nikjer ni bil, kak bo on zdaj lahko, bi rekel, kot neka zrela persona sodo v imenu ljudstva. V imenu ljudstva. In čisto mimo bežno, tudi sam sem bil za neko bagatelno izjavo na Ptuju, pa ne mu priro v imenih, obsojen. Višji sodniki se seveda pol razveljavili, ker je sodnica kršila kup določili iz samega kazenskega postopka. Zdaj, o tem govorimo, se pravi, dajmo uvest, najmanj pravimo, petletno poskusno dobo, šele po tej petletni poskusni dobi pa začnimo sodnike imenovati v trajni naziv. Ne, vse to ne bo tista kot neka kot neki strah ne bo te imenovanje, ampak da v tistih petih letih ne, pa se ja vendarle naučijo soditi ne, in po pravici in po zakonu, ne, pa zlasti v neko širino, ko jo omenjam, ker da takoj mladi sodnik ne, gre takoj v tisto togo, pa že sodi, je res malo nenavadno. No. Kaj se pa tiče same sestave sodnega sveta, to pa je tudi malo, kak bi rekel, bi tudi trebalo prevetriti, ker pazite, od 11 članskega sodnega sveta, 5 jih imenuje državni zbor, 6 pa se imenuje izmed samih sodnikov, ne, kjer pa tudi pa imajo večino, tako da tu so neke spremke, tudi mislim, da tudi tema sodnega sveta bo zelo hitro na sporedu v parlamentu, tako da dobi sam sodni svet tudi tisto širino, na katero tudi zelo, zelo dobro opozarja, še enkrat ga referiram, DDR Jakliča, da še zdaj v tej, mi smo še vedno v tranziciji, ne, v obdobju tranzicije oni niso toliko samostojni, pa objektivni, da bi lahko mi državljani, da bi jim zaupali, ne, se pravi, pravijo, ja, ostaje relik, da še vedno državni zbor imenuje sodnike. Ja, seveda je relik, ampak mi smo še vedno tranzicijska država, zato ne smemo dopustiti, da bi potem sodni svet izmed svoje vrhuške pa svojih, bi rekel, klientelističnih krogov, da bi si pol sami med sabo kadrovali, zato bomo tudi tu zahtevali spremembe v tej večji smeri demokratizacije samega sodstva. Zdi se mi, da je prav ta segment, ne, torej sodstvo, preveč spolitizirano. Ja, s tem se seveda moč strinjati, ravno... Ker konec koncev tam vidiš izjavo neke sodnice, da ZOK ima nekaj na sebi, ja, nekaj ne, na sebi ja. In tako naprej. Ne. Tiste izjave se spomnimo pa seveda tistega smešnega plesa v kostumih, ne, mislim, da se ena sodniška, ki naj bi bila avtoriteta, to dovoli, da se tam našemi. Pa da ne govorimo o toživcih, ala Kozina. Kozina, ja, za tisto izjavo, ko je preferiral Levico, ne, to si seveda ne, ti... nosilci funkcij v pravosodju ne bi smeli dovoliti, res čudno luč na vse skupaj meče, tako da najprej pri sebi se pogledati v ogledalo, potem po drugim pamet solit, to sem hotel povedati, 3 številke nazaj, celo pravna praksa, ta strokovni časopis pravnikov, ne, ravno pisala o tem, da v ZDA, ker so seveda imali že 200 let demokracijo za razliko od nas, da so te razprave o politični opredeljenosti sodnikov, pazite, čisto legitimne in tam se točno ve,
Sicer res, da oni bojo sodili v okviru nekega zakona, ampak se ve njegova svetovno-nazorska opredeljenost. In to nič ni tak. Tu pa vsi vemo, da kam so večinoma nageni, pa se to skriva, ne, pol pa vidimo, da tam pravim, ne, pa ploskajo, pa sedijo pod zastavami bivšega diktatorja in ne, jasno kaže, kaj je njihov podstat ideološki. Ne. Tu bomo nadila vejico zaradi dveh oglasnih sporočil. Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom samooskrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija plus. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Dejan Kaloh, prej sem že dejal, da ste sodelovali pri tisti znanje preiskovalki Anžeta Logarja, kar tiče bančne luknje. Zdaj ste pa tudi v eni povsem za slovensko javno zanimivi preiskovalni komisiji, ki se je pravi financiranje političnih strank. Ampak oblastna koalicija je jasno definirala, da edino, kar jih briga, je to, kako je lahko Slovenska demokratska stranka dobila tisti kredit iz Bosne in Hercegovine. V resnici pa pravzaprav jasno je, da se vse te stranke, ki so na oblasti, od socialdemokratov Dejana Židana pa do CRV SMC, financirajo na čudne načine. Ja, ta preiskovalka... Vodijo pa Jani Möderndorfer, ne? Ja, vodijo pa nadomestni poslanec Jani Möderndorfer, ki je dobil okrog 300 glasov, pa bo zdaj spet ves mandat modroval. Tudi jaz pravim v hecu, ne, če bi v državnem zboru si izmislili odbor atomske fizike, bi že naslednji dan razlagal, kako se cepijo atomske jedre. Se pravi, tip se spozna na vse, tako bo tudi pri tej komisiji, se bo na vse spoznal, odkot kaj ni in je, oziroma je prišlo, ampak gledajte, jaz sem bil tudi nosilec stališča, ko smo pač ne, iz našega videnja predstavljali, ne, to zgodbo, ki so seveda mediji veliko razpihnili v neslutene razsežnosti, da že v temelju taka preiskovalka ne stoji. Ne stoji pa iz večjih razlogov. Ne? En izmed bistvenih je, mislim, vse pa po zakonu o preiskovalni dejavnosti oziroma o parlamentarni preiskavi, mora biti prvo v javnem interesu. In mora se nanašati na nosilce javnih funkcij, ne? Ker se potem seveda ugotavlja njihova politična odgovornost. Zdaj mi pa vi povejte, v sami tej tekstu je gospa Dijana Đuđić omenjena 23-krat. Je pa, ona ni niti nosilka javne funkcije v Bosni, kaj šele v Sloveniji. Zdaj, tista, če jo poimenujem s pravilnim imenom napaka, ne, ker mislim, da je bil takrat tisti znesek neko prekoračen, se potem tisto vrnila, se zgodba zaključila. Tak, se prej, to oni imajo, ne, za targetiranje Slovenske demokratske stranke,
kar je sicer žalostno, mesto bi se okvarjali za svojim vladanjem, ne, ki zdaj v stoti dnevi pomalo več, ne, nič nismo kaj videli, vsaj ne v državnem zboru, v bistvu smo mi sklicovali izredne poredne seje, njihova koalicijska stran bore malo delala, ne, sami, ko ste pomenjali, so pa takšnih in drugačnih denarja ne samo skanalizirali kam drugam, ampak tudi se iz njega financirali, tudi tisti znameniti hrvaški takun je sam javno povedal, da je financiral takrat Cerarjevo stranko, in so se potem tudi naši posipali, da ne, da to ni bilo to, ne, da so jih narobe interpretirali, ne, če pa Slovensko demokratsko stranko to narobe interpretira, pa takoj, ne, že zavajamo javnost, pa ne vem kaj, tada jaz mislim, da se bojo predvsem usmešli za to preiskovalko, ker ne na vse zadnje bi pa ja mogli tudi preveriti potem tudi financiranje drugih strank, ker ni bilo vse vedno ok, celo računsko sodišče je dosti strankam dalo mnenje s pridržkom, ne govorimo pa o vodji te stranke gospodu Medendorferju, ki je sam v času vodenja košarkaškega kluba Olimpije ravno tako je imel neke sporne kredite, ki potem ni vračal in zdaj ta oseba bo pa preiskovala kredite neke politične stranke, mislim, narobe svet. Slovenska demokratska stranka je pristala, da sodeluje v tej preiskovalki, vendar verjetno boste za aktivno sodelovanje postavili neke pogoje. Torej, ne zgolj in samo ta kredit, temveč želimo, da se razgali odpre tudi vprašanje financiranja ostalih konec koncev strank. Zanimivo bi bilo pri tem seveda dobiti v pogled, kako so v preteklem mandatu, pa še morda mandat nazaj, oblastne stranke, torej socialdemokrati, Cerarjeva, SMC, potem Alenka Bratušek, nevsej, Desus in tako dalje, ki so imeli svoje resorje, kako so kanalizirali sredstva za neka svetovanja, za PR-ovske storitve, da se niso potem ta sredstva vračala nazaj prav za njihove predvoljene nastope. Seveda, gledajte, sama preiskovalka se vedno lahko razširi, ne? Se pravi, nabor preiskovancev se vedno lahko razširi, to bo seveda tudi en izmed naših pogojev. Edino, kaj obstaja konkretno, jaz sem zdaj član te preiskovalke, zdaj so že ti levičarski mediji od Dnevnika pa Dela poročali, da se hkrati pojavljam kot član preiskovalke, hkrati pa tudi kot preiskovanec, ker so tam operirali tudi z mojim imenom, ker sem še vedno res tam minoren, zgolj 4% lasnik pri Novih obzorjih, enega deleža, kaj pred leti je pač bila priložnost in se je pokazala res kot dobra investicija, ker podjetje dela dobro z minimalnim plusom in zdaj se pravi opleta s tistim deležem, tako da verjetno se bo tu na nek način vsaj mene probali nekak, da rečem, rešiti, ker se seveda bojijo, da bom precej dobro nastavo ogledalo njim samim, tako da pustimo, zdaj počakamo do zdaj prvega sklica konstitutivne seje, potem bomo točno videli, kam pes, tako bom ampak že zdaj. Gospod Cipac upam napovedati, da bo ta preiskovalka v smislu nekega izplena, pa nekega iskanja politične odgovornosti pri tistih, ki jih dejansko sploh v tej zgodbi ni, da dejansko se bo na celi črti osmišli, 100%. Zdaj pa gremo v Maribor. Mariborski bazen je v državni zbor, če dobro vem, poslal 7 poslancev. Je, drži tu nekaj, ne? Ja, vse jih lahko kar naštema. Se pravi Rajh Alenka Bratušek, Lidija Divjak Mirnik, LMŠ, Gregor Žindan, SMC, Rajič, SMC, Trček, Levica in moja malinko šestih imamo. Šest poslancev, ki sicer prihaja vsak iz svojega političnega miljeja, kolikšni meri je lahko te 6 poslancev Mariborčanov v odnosu do državnega ravni? Ja, zdaj spravim, to je zdaj v tem mandatu pa res super, super priložnost, da mariborski poslanci nekaj za drugo največje mesto naredimo, gre sva za regijsko središče, za Štajersko metropolo, ne, ki je v prejšnjem mandatu bila zelo prezrta in mi res prav gre na bruhanje, ko vidim, kak je zdaj Cerar z svojimi mariborskimi poslanci paradiral okrog novo izvoljenega župana Arsenoviča, kaj bo oni vse za Maribor zgodili, lepo vas prosim, v prejšnjem mandatu SMC bil najbolj mačehovski do Maribora, ne,
Od tega, da niso zagotovili, ko so že obljubili denarja za adaptacijo Mariborskega gradu, Carmino Sloveniko, izven serijski glasbeni projekt so ilustrirali, so sredstva za naslednjo štiletno perspektivo je dejansko je totalno izvesela. In še kup takih zadev je, ko je Maribor in Mariborčane prebivalce postavilo v depriviligiran položaj. Jaz pa pravim tak, zdaj sem rekel, fanti in dekleta, ki smo se zdaj združili v klub 7, v katerem sem tudi podpredsednik, se rekel, če ne bo nekih realnih akcij v smislu, da bojo Mariborčani nekaj občutili, tudi v končni fazi v žepih, zdaj prva akcija, ki jaz zahtevam, da se izvede še v tem letu, je ta nonsens, da je hitra cesta čez Maribor, ki gre od Ptujske ceste, mimo Pobrežja, tako da se bo vineta, oziroma ne, vinetni sistem kot taki se ne more okiniti, ker DARS vseeno ne bo prekategoriziral ceste zaradi tega, ampak se zahtevamo, da DARS nesrečnim Mariborčanom ne vrši kontrole na tem odseku, ker za eno upokojenec, ko se pele do Evroparka ali pa na Tezno, mora imeti letno vineto, ki je zelo draga, v Sloveniji 110 evrov, napravo je avstrijski, ki pride, ne vem, 80-90 evrov letna, in to ni pošteno, da to hidrocesto uporablja, ne vem, parkrat na teden ali pa na mesec, pa mora to, ne, se rekel, dajmo, mora biti neke realne akcije, če jaz iz tega vašega kluba izstopim, mora biti nekaj. Drugi, kaj govorimo, zdaj v tem klubu sedem, te združeni mariborski poslanci, je seveda pomagati Mariboru kot regijskemu središču ali z zakonom o Pohorju, ki smo ga večkrat že promovirali, ali pa še bolj zakonodajno realno bi pa bilo sprejeti zakon o mestnih občinah, ne, ker bi seveda vse mestne občine imele neki dodaten vir financiranja, ne, ker že v sami kampanji sem govoril, gledajte, Maribor kot regijsko središče, vse njegove infrastrukturo še koristijo pri mestne občine, ne, ne, mi se pa iz tote boge poprečnine financiramo, to ni pravično in jaz tudi mislim, da tudi iz drugih strank bi mogli uvideti, da bi mestne občine, ne, rabile en zakon, ki bi, ne, ravno vzel v uvid te naloge, ki jih imajo številne od državnih cest do vse slovenskih institucij, tako pri nas SNG, Maribor, Lutkovno gledališče, ne vem, bazen koristijo tudi vsi drugi, ne, tako da tu bi mogli biti toliko modrosti in glede na to, da sem jaz tu osamljen v smislu... Edini torej z desnega političnega pola, ne? In edini, tudi edini... Ampak Mariborčani ste vsi. Mariborčani smo vsi, ampak za Trčko sicer ni res, ker Trčko prihaja tam iz Bele krajine, pa je nekak naturaliziran Mariborča, ne, smo celo na Koroški cesti doma, par sto metrov obek, se včasih vidimo, ampak ja, pravim, dajte nekaj res narediti, da ne bo konec mandata, pa spet joj ni šlo, ne, dajte, imate svoje ministre, ne, mi tudi imamo močno poslansko skupino, se pravi, lahko kaj spravimo, če zakonodaj, ampak dajte se prvo vi potruditi, vi ste vladajoči, ne. Namreč, če je lahko Cerar Zoranu Jankoviću zagotovil 300 dodatnih milijonov evrov za prestolnico, bi lahko zdaj Marjan Šarec, ne, glede na to, da je Cerar pa zdaj še vedno njegov koalicijski partner, ima pa svojega župana v Mariboru Arsenoviča, pa dal, ne vem, 100-150 milijonov. Ja, se apsolutno strinjam. Sicer bo verjetno rekli, na kakej podlagi zakonski bo prišlo od tega denarja, ampak seveda med premjera iz iste stranke, ko se ti županja velika dodana vrednost in Šarec je že bil v Mariboru, ravno na povabilo te poslanke Lidija Divjak Mirnik, ampak tu naj ne gre za te samo kurtiozne obiske, naj se iz tega tudi pol ne, naj to... Neki splen, ne? Neki splen za Maribor, ne. In še tu naj povem, se mi je zdelo pri odhajajočem kulturnem ministru Prešičko, toliko sem mu bi rekel v navednicah težil, da zdaj na zadnji seji odbora za kulturo, katerega član sem tudi, sem rekel, gledajte, minister, ker smo se menili, da bi neki portal, na katerem bi bila umetniška kritika za pač vse te naše kulturnike, ne, od filma, glasbe, pa to sem rekel, in tam je spet šlo na 100 tisoč evrov za neki taki centralni portal se menijo, sem rekel, po drugi strani ste pa tu našo Carmino ilustrirali in mi je rekel, da ker sem ga že na prejšnjih odborih to mu dejal, da pa se je že nekaj najdlo, se pravi, ne, gre mic po mic, se pravi, se zgodijo pozitivni premiki, če te ni strah reči, če te ni strah gnjaviti, po domače rečeno, se pravi, se zato so te ljudje volili, ne, da pomagaš prebivalstvu, da pomagaš njihovim paradnim konjem in eni izmed takih je tudi naš dem, Dravske elektrarne Maribor, ker tudi nekako apeliramo, ti mi mariborski poslanci, pa če bomo dovolj glasni, se lahko kaj premakne v tem smislu, da bi... Se sedeš.
prvič sedež HSE-ja, Holdinga Slovenske elektrarne, da bi se preselil v Maribor, ker je vseeno DEM tisti, ne, ki je največja, bi rekel, gonilna sila tega dela energetike in pa potem sveda, da pa ima ne, neko predhodno vmesno rešitev, da pa vsaj Dravske elektrarne Maribor spet dobijo nadzorni svet, ki je prav tako bil ilustriran s strani centrale v Ljubljani, da lahko oni določajo vsaj o delu neke svoje sredce, zdaj pa mora dobesedno za vsakega Jurija prosi tam predsednika uprave v HSE-ju, da dajo, ker gledajte prej, še v času, ne vem, mislim, delno že bilo to v času Viljama Pozeba, pa še prej se pravi, da so ti naši akteri, ki so bili dobri, ne, od NK Mariborja do Karmine Slovenike, skratka do vseh športnih, ko so dejansko imeli neki uspeh, da jim je lahko DEM, ne, kot taki močni gospodarski player, pomagal, ne, zdaj pa teh donacij ni, to je vse usahnilo, ne, in da ne govorimo, da to pušča neko puščavo tu, ne, ker nimamo nekega močnega akterja, ki bi lahko odločal o denarju, ne. Spoštovanje, spoštovanje, namreč mi dva snemava to dajo v času, ko se odvija Zlata lisica na Pohorju. Torej bodo VIP tribune danes in jutri v soboto, po mojem, polne prav teh obrazov, ne, ki bi lahko dali pobudo ali pa sprejeli na vladni ravni akt, ki bi mu se rekel, ne vem, razvojni zakon o Pohorju ali razvojni zakon o Podravju ali karkoli. Bodo se pa dali pred fotoaparati pa pred kamerami pa slikati, ne? Ja, Zlata lisica, seveda vedno, ne, praznik Maribora, praznik Štajercev, tega bele karavane, ne, kot pravijo, jaz upam, da bo tudi pri naših smučarkah, ne, zlasti pri Ilki Štuhec, ne, čeprav ni njena paradna disciplina, slalom pa vele slalom, da bo kak je uspeh, nikoli ne veš, pa tudi druga dekleta in potem po navadi v teh VIP prostorih prihaja do teh, bi rekel, nekih neformalnih pogovorov, tako da ne samo žičničarska infrastruktura, ki je potrebna prenove, da se najde sistematičen vir financiranja, tako je zdaj pred leti bil zakon o tej naši nordijski planica, ne, da bi, ker Pohorje vseeno more biti, ne, angliži pravi all year around destinacija, ne, ker zdaj, koliko ni turistične sezone, je to mrtvilo, ne, recimo čez mejo, plavuč, recimo v Avstriji, ne, po zimi smučajo, poleti so druge dejavnosti, tu more biti do neke sinergije, more priti turistični delavce, ta naša direktorica Zavoda za turizem, Doris Urbančič, je zelo tudi, bi rekel, proaktivna in pa vsi deležniki, se pravi, župani, občin, ki gravitirajo na Pohorje, ne, mariborski poslanci, aktualni župan, pa to pa je dovolj kritična masa, da bi se nas pa moglo v Ljubljani slišati, pa taki, ne, zakon spravi življenja, ne? Bolj da še malo bolj aktualno, namreč Maribor ima novega župana, mislim, nov obraz, ki prihaja zopet iz starih obrazov CRV SMC, Saša Arsenović, ki pa je že od vsega začetka, ko je kandidiral in potem, ko je bil izvoljen, ga nekako spremljajo neke obtožbe oziroma informacije o tem njegovi preteklosti, da ne bom o aferah, ki jih je imel. Zadnja afera je povezana seveda z kriminalistično preiskavo NPU-ja, z preprodajo objekta, pri katerem naj bi s pomočjo celo podkupovanja dobil od Deželne banke Slovenije po res nizki, enormno nizki ceni objekt, ki ga potem za štirikratnik prodal naprej. Seveda, to ni, kako bi rekel, prijetna popotnica za novega župana. Ja, seveda, ti zdaj okosnjaki so začeli, ne, padati, če so ti okosnjaki med samo kampanjo bili dokaj bizarne narave v smislu grizanja prsta obivšim sodelavcem, so pa te zaenkrat še nedokazane, ne, obtožbe zelo, zelo resne, ker župan, ki se je v preteklosti sicer posluževal takšnih prejemov, ne, kakšna potem popotnica to za vodenje mesta, da ne govorimo potem, seveda vsak bo potem pomislil tako na konflikt interesov, ne, kot župan ima tu dva lokala pa en hotel, ne, če se v preteklih poslih ni držal, ne, točke zakona, kak se bo zdaj kot župan, tako da so veliki res pomislek in dajmo zdaj počakati, ne, kaj se bo zgodilo s kriminalistično preiskavo in če bo to potem seveda tudi procesirano na sodišču.
Jaz upam, da se ne bo tako zgodilo, kot se je za prisluhi njegovega tovariša iz Ljubljane, Zorana Jankovića, zgodilo, ne, da so potem umanjkali iz dokaznega gradiva. In jaz pol mislim, da če bi se to dokazalo, ne, kot se rekli, ne, kupiti po neki taki ceni pod mizo, pa bolj preprodati, pa bolj tisto dejansko ne, smo brali pri vašem kolegu Požarju, se nekaj v Portorožu dobivati, pa se te deliti, mislim, te podkopnine, to pa res, če se to izkazajo za dejstvo, ne, tudi sodno dokazano dejstvo, pa jaz mislim, da bi tudi mandat župana mogel biti takrat kot trajen, kot je bil dveh že odpadlih ministrov te vlade, se pravi Bandelija, pa Prešička, dejansko kratke, ampak naši sodni mlini bo to verjetno še nekaj časa verjetno potem mleli, če bo seveda gospod Arsenovič sploh na zatožno klop sedel sodišča, tako da počakajmo na razpravo. Zopet smo pri tem vprašanju spolitiziranega pravosodja. Ja, to je večna tema, večna tema. Kot tudi pri Zoranu Jankoviću, če ne bi bilo spolitizirano tožilstvo, bi ne umaknili oziroma zahtevali umik prisluhov. Tako. Pa to ni bil osamljen primer, ne, konkretno, ne, ko ste prej omenjali, ne, tisto... Ne, nekaj manj na zoki, ne, tudi tisti mož, tiste sodnice druge, ki tudi mu zelo čez prste gledali, je bil tam na njegovih konvencijah, ne, danes ko gre za, res za zlizanost, funkcionarjev iz sodstva za temi političnimi akterji, ne, tako da, kot sem že večkrat danes v tem intervju povedal, ne, zrela demokracija, ki še Slovenija ni, bo mogla presekati s tem in sodstvo dejansko mora de facto postati neodvisno v oblasti, ne, to še seveda o tem ne moramo govoriti. No. Ustanoviva še nekaj časa v Mariboru, namreč zdi se mi, ne, to, kar sem poslušal v zadnjih dneh, da pravzaprav tisto, kar je bilo v času volilna kampanja napovedovano, se ne bo nič zgodilo. Torej, tisti ključni problemi Maribora, ki prav vpijejo v nebo, so postali postranski, nekako v spredje pa prihajajo projekti, ki so, bom rekel, v interesu zasebnega. Seveda. Ne pa javnega. Ja, zdaj, Marsi, kaj se seveda v kampanji obljubljalo, ne? Tudi gospod Arsenovič, če šel človek brati njegov program, tam je bilo kup enih zadev, ampak najbolj akutne zadeve, ne? Kot so privabiti tuje investitorje, ne? Sej, to se je že začelo to odganjanje pod prejšnjo oblastjo Andreja Fišterca. Samo, če govorimo o tehnoloških gigantih, E.ON, IBM, vse, tu bi dobili mladi 500 delovnih mest, vse so odgnali za svojim neznanjem, ne, ker enostavno ne znajo tako čez mejo, ne, referiram spet na Avstrijce, imajo zelo to komunalno opremljenost, danes, ko dobi sedno kot podjetnik prideš, ali pa tudi večje podjetja najameš, halo, lahko začneš delati, tu pri nam pa je kup enih zapletal čisto na tej elementarni ravni nekih dovoljenj in to seveda duši neko sploh željo, da bi prišli k nam ustvarjati, ne, ti res tuji, ne, ki imajo podjetja neko dodano vrednost. Zdaj, velika debata tudi zdaj teče v tem primeru o našem mariborskem letališču, ne. Kajti, zdaj, po drugi strani bi radi, da bi razvoj mariborskega letališča, ne, bil, se pravi, ker vemo, da od kargo prometa do potniškega prometa prispeva pol, ne, k živosti kraja, ne, k gospodarski rasti kraja, ampak vse pa pol, vedno se pol vsak najde, ki ga pol, da bo, ne vem, neka civilna jata ptic bo pol, ne, propadla tisto, tako da težko pol tu premakne to miselnost, da zdaj, ne, ali eno, ali drugo, ne moreš pol vsega imeti, ne moreš pol biti varstvo, pač slovec teh ptic, po drugi strani pa se tu nekaj resnega posla, če pol vse te moti, ne, tako da jaz vseeno upam na preboj Maribora v naslednjem mandatu, ker zdaj pa pač županski pa poslanski skoraj bo neidentično z nekaj mesečno razliko, tako da, ko sem pol ob naslednji priliki menila, da bo že nekaj za pokazati, ne, in da bo Maribor ne samo lepo mesto, da v njemu živimo, ampak tudi, da v njemu ustvarjamo pa delamo, ne, se pravi, pripeljati delovna mesta z temi spodbudami, takšnimi in drugačnimi, Maribor si zasluži biti res metropola, ne, ker zdaj res zadnja leta, zlasti zadnja šestletna vladavina Fišterca, ne, prej moram reči pod županom Kanglerjem, je Maribor doživljal razcvet, ne, od vizualnega, ne, čisto tako, od fontan, do ne vem česa, tudi do neke res neke splošne družbeno-gospodarske klime, bilo boljše, kot je bilo pod Fišterca, ker je res dobesedno bil akademik, v vsakem pogledu besede, tako da zdaj Arsenovič pravijo, da je podjetnik,
župnik, ne, da vseeno ima neko to žilico, ki naj bi jo prenesel pol na to vodenje mesta, tako da jaz vseeno niso stvari idealne, ampak ostajam pa optimist, ker drugega ti niti ne preostane, zato smo na funkciji in nacionalni, v njegovem primeru tu na lokalni dan nekaj naredimo. Ne. To ne sme biti samo sebi namen, ker ljudje dejansko gledajo našo delo in ga pol če 4 leta, ne, ga res pa ocenijo, tako ga pač ocenijo. No. Če že Drava teče od severa proti jugu, pa delovna sila teče od juga proti severu. Ja, seveda, to je pa pol čisti, čisti dokaz, ne, da ljudje za ta ljubi kruhek ne, bežijo v Avstrijo. Jaz sem ravno zadnjič v eni pizzeriji v Gradcu srečo eno gospično iz Ormoža, niti ne iz Maribora, iz Ormoža je bila in rekla logično, ne, se vsi ti odmenjeni Ormož, Radenci, ne, tudi Mariborski bazen, še bolj šentilski, gor si iščejo tam delo, ne, ker so plače 2x večje, pa še potem je tudi država stiska za tem dvojnim obdavčevanjem, ne, tudi prvem v parlamentu so bili ti predstavniki te iniciative, ne, ko prosijo, ne, dajte nekaj naredi, da nismo potem tak mačehovsko obravnavani v lastni državi, nuja nas je pregnala delati v tujino, ne, pa še jih mi, da rečem, še tu poklopimo še z dvojnim obdavčevanjem, ne, tako da, ja, ta tok se tudi mora ustaviti enkrat, ker če na mladi bežijo intelektualci, ne, pa v končni fazi tudi ti, ki imajo Strokovno izobrazbo, ne, pa tudi v končni fazi, nočem govoriti o maloživajoče, tudi v gostinstvu recimo, glejte, tudi oni, če, ne, bi rekel, so sposobni v tem, kaj delajo, pa če se bo potem gori tak človek ustvaril družino, spet trpi, če ne druge naša nataliteta, na to morajo naši oblastniki gledati, ne, da zadržimo te mlade sposobne. Ne, ti, ko popravite, ko so pa strokovnjaki, ali na tehničnem IT področju, ne vem, v politiki, pa pol ostanejo po službah, ne, po parlamentih, ne vem, v kakih velikanih tehnoloških, ker se jim tu enostavno ne vidijo prihodnosti, ne vidijo prihodnosti. Tako da upam, no, na razjasnitev vremen Štajercem v tem pogledu. Tu bova naredila piko, hvala za pogovor, magister Dejan Kaloh in vse dobro pri vašem, če drugo ne, delo v preiskovalki. Ja, hvala tudi vam za povabilo, tako sem rekel, proaktivnost in doslednost. Hvala vam. Vidimo se čez teden in srečno. Z mojimi znamkami odkrivamo najbolj slikovite in slovite kraje regije. M Holidays vas z mojimi znamkami popelje na potovanja od Jadrana do Balkana. Ob nakupu vsaj enega izdelka mojih znamk iz regije dobite na računu kupon s kodo. Sodelujte v SMS nagradni igri in osvojite eno od 10 nagrad v vrednosti kar 1000 €. Moj najboljši Mercator. Si želite učinkovit in sodoben sistem proizvodnje energije z znatnimi prihranki pri stroških za elektriko? Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Z lastnim virom energije boste ustvarili takojšnje prihranke pri stroških elektrike. Investicija v sončno elektrarno se vam bo povrnila v 8 do 10 letih. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samo skrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje.